Vem, da se to komu sliši že kot kliše, ampak 1. maj je vsako leto tu v opomin, da pravice nikoli niso podarjene, ampak so izborjene. Kar se delavskih pravic tiče, so to najboljš v zgodovini vedeli rudari, železari in industrijski delavci vseh vrst, ki so stali v prvih vrstah boja za delavske pravice. Danes pa izgubo delavskih pravic na svoji koži najbolj čutijo prekarke in prekarci. Na ta dan se spominjamo protesta v Chicagu, ki so ga leta 1886 krvavo zatrli. Spominjamo se strelov na Zaloški, ki so pred 100 leti pokosili stavkajoče železničarje. Na ta dan se spominjamo časov, ko je pod parolo Delo, čast in oblast cvetelo samoupravljanje delavskega razreda. Lagali so nam, da nas bo svobodni trg osvobodil, da bomo vsi živeli bolje, da denar leži na tleh, samo skloniti se je treba in ga pobrati. A so nas izigrali, iz nas naredili poražence tranzicije, nam oduzeli delavske pravice. Prepričujejo nas, da je država slab gospodar. Rešitev je v vitki državi. Za svoje zdravje, izobrazbo, starost, stanovanje naj poskrbi vsak sam. Za vse to in še več so nekateri zase bogato poskrbeli. S privatizacijo, z Jazbinškovim odkupom stanovanj, s tajkunskimi krediti, prevzemi, s prodajo paradnih in strateških podjetij tujcev. A zadnja kriza razgalja prevaro. Zanašamo se na javno zdravstvo, na trgovke, na peke, na delavce in delavke v proizvodni, na oskrbovalke v domovih za starejše. Koronavirus je pokazal, kako krhek je kapitalizem. Pokazal je, da so spremembe možne in potrebne, zato da bomo lahko presegali družbene in okoljske krize 21. stoletja. Stop prekarnim zaposlitvam. Stop agencijskemu izkoriščanju. Stop diskriminaciji v zaposlovanju. Za pravično plačilo. Za varno zaposlitev. Za demokracijo v državi in za demokracijo v podjetjih. Za krajši delovni čas. Vrnimo zopet delu čast in oblast.